Ni vse brezupno, nesmiselno in brezciljno. Mnogo nas je, ki v tej družbi vidimo tudi veliko dobrega. In eden od teh je zagotovo današnji slavnostni govornik. Dovolite mi, da še enkrat med nami prav lepo pozdravim ministra za obrambo Republike Slovenije, gospoda Karla Erjavca. Minister, izvolite. Spoštovani predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo, general Ladislav Lipič, spoštovani gospod župan Marko Funkel, spoštovana gospa podžupanja, spoštovani predstavniki domoljubnih in veteranskih organizacij, drage veteranke in veterani vojne za Slovenijo. Posebno čast mi je, da vas danes smem nagovoriti na letnem zboru veteranov vojne za Slovenijo. Na Ministrstvu za obrambo izjemno cenimo vaše delo, vaše poslanstvo, pa ne samo Zveze veteranov vojne za Slovenijo, ampak vseh veteranskih in domoljubnih organizacij. Zelo dobro se zavedamo, če vas ne bi bilo, verjetno ne bi imeli Ministrstva za obrambo Republike Slovenije. Če vas ne bi bilo, verjetno ne bi imeli samostojne in neodvisne Republike Slovenije. Če vas ne bi bilo, verjetno ne bi uspeli uresničiti dolgoročen in cilj in tudi sanje mnogih generacij. Vemo, da Slovenci smo že dolgo na tem teritoriju, da vedno smo si želeli svojo državo. Mnogo generacij je dala svojo kri, svoje življenje, zato da uživamo danes svojo državo. Spomnimo se Soške fronte, spomnimo se Tigrovcev, spomnimo se narodne osvobodilne borbe, spomnimo se vojne za Slovenijo, ko je teritorijalna obramba skupaj s takratno milico dosegla velik uspeh, dosegla to, da smo končno uresničili sanje mnogih generacij Slovencev, da smo končno dobili svojo domovino, svojo državo, našo Slovenijo. Zato moram reči, da včasih me boli srce, ko poslušam razprave o tem, da naša vojna je bila operetna, da to ni bilo nič, da se je to zgodilo kar tako. O tem lahko tudi poslušamo, kadar govorimo o narodni osvobodilni borbi. Tudi tam nekateri so mnenja, če se ne bi uprli, bi se kar samo od sebe vse zgodilo. In zato to uporništvo, ki ga ima slovenstvo, daje tist pogum in tist čisti pogled v prihodnost. Jaz se ne bojim za našo prihodnost. Mislim, da prevečkrat pretiravamo, kako je vse slabo, kako nam ne gre, pa poglejte, kmalu bomo praznovali 30 let vojne, naše vojne za svobodno Slovenijo in hkrati v tistem letu bomo ponovno predsedovali Evropski uniji. Poglejte, naši cilji, ko smo se osamosvajali, so bili, da bi postali člani različnih mednarodnih organizacij, od organizacije Združenih narodov, Evropske unije, vse te cilje smo zelo hitro dosegli. In mislim, da mi kot narod moramo biti ponosni na svoje uspehe. Žalostno je vsak dan poslušati, kako nam gre slabo. Poglejte, jaz sem bil 7 let minister za zunanje zadeve. Verjemite, da sem videl ves svet. Lahko rečem, tako lepo, kot se živi v Sloveniji, se ni nikjer. V Sloveniji, kjer imamo res naravne lepote, vsak tujec, ki pride k nam, hvali to našo lepoto. Imamo gozdove, hribe, gore, morje, jezera. Mi pa hodimo, kot da je vse slabo. Ni res. In to moramo to miselnost spremeniti. Podobno je tudi, ko govorimo o obrambnem sistemu. Vse naj bi bilo slabo. Včeraj sem podal poročilo, oziroma načelnica generalštaba, vrhovnemu poveljniku. Pa vam povem, da ni vse slabo.
ne glede na to, da je morda kakšna ocena nezadovoljiva. Ampak če pogledamo, kaj danes počne ta slovenska vojska, lahko ugotovimo, da izvaja vse zakonom določene naloge. Na misijah smo nadpoprečno uspešni. Zakaj smo na misijah? Zato, ker smo člani mednarodnih organizacij. Mi na misijah delujemo pod mandatom Organizacije Združenih narodov, na 12 misijah. Verjemite, kamorkoli grem, so deležni pohval. Nazadnje sem bil s pomočnikom generalnega sekretarja za misije, gospodom Lecroixom, v New Yorku, kjer smo imeli konferenco ministrov v zvezi z misijom za podporo miru. In na bilateralnem pogovoru mi je rekel, pohvaliti moram vaše pripadnike slovenske vojske. Dobro so usposobljeni, profesionalno znajo delovati. In spomnil se je na incident, ki se je zgodil, ko so streljali na naše vojake in so se oni profesionalno odzvali, ker če se ne bi, bi lahko tam prišlo do smrtnih žrtev, do katastrofe in seveda bi to imelo negativen odmev posod po svetu. In zaradi tega pravim, ne smemo biti samo pesimisti. In če nadaljujem glede nalog, ki jih izvaja slovenska vojska, in prav je, da vam povem, poglejte, kako ste vi ponosni ljudje, prišli ste z uniformo. Jaz bi od vsakega profesionalnega vojaka pričakoval, da bi tudi v javnosti kdaj nosil uniformo in bil ponosen na to uniformo. Če nadaljujem področje varstva pred naravnimi nesreči, kako bi mi to področje lahko uspešno reševali brez slovenske vojske, pa tudi brez gasilcev, ki jih vidim kot tisto silo, ki bi lahko jo uporabili za pogodbeno pa za strateško rezervo. Kaj bi bilo, če ne bi slovenska vojska sodelovala pri nesrečah, kot je bila v Železnikih? Ali pa požari na Krasu, na Primorskem? Da ne govorim, da že danes zjutraj sem odobril helikopter slovenske vojske, ki je rešil življenje nekomu, ki ga je pač zadela srčna kap in so ga odpeljali. In prepričan sem, da ima večje možnosti, da bo preživel. In takih poletov je najmanj 3, 4, 5 na dan. Da ne govorim o gorskem reševanju, da ne govorim o inkubatorjih. Lansko leto 50, sem smo rešili 50 življenj. Zato se mi zdi krivično nepošteno, da ocenujemo slovensko vojsko samo po enem segmentu. To je tako, kot če bi učitelje vprašali, kakšen pa je tvoj razred. Pa bi rekel, zato ker je eden nezadosten, moj razred je pa nezadosten. Ne glede na to, da ostali imajo odlične ocene, prav dobre ocene in zadostne ocene. Ampak ne, kot da bi uživali v teh negativnih ocenah. In mislim, da moramo to mentaliteto spremeniti znotraj obrambnega sistema, znotraj slovenske vojske in tudi vizavi do javnosti. Ker mi moramo biti ponosni na naše obrambne sile. Zato tudi moram vam povedati, da se trudim, da bi ponovno postavil slovensko vojsko na tistih pozicijah, ki jih je že zasedala. General Ladislav Lipič zelo dobro ve, o čem govorim, ker je bil v času, ko sem bil prvič minister za obrambo, moj načelnik general štaba. In takrat smo zastavili tisto pravo pot. Takrat smo želeli dokazati znotraj Zveze NATO, znotraj Evropske unije, da slovenska vojska, ki ima izkušnjo z vojno, lahko enakopravno sodeluje v vseh misijah, v vseh aktivnostih, v vseh operacijah. Res je, prišlo je do te gospodarske, finančne krize. Ampak upam, da v naslednjih letih bomo več vlagali v obrambni sistem. Pa ne zaradi Zveze NATO, pa ne zaradi Evropske unije, ampak zaradi naše lastne varnosti. Če pogledamo mednarodne okoliščine, poglejte, kaj se dogaja, ukrajinska kriza, Libija je razpadla kot država,
Irak, Sirija. Da ne govorim, če gremo malo bolj proč, Severna Koreja, jedrski program, Iran. Da ne govorim o novih varnostnih izzivih, kibernetske grožnje. Te so bolj nevarne kot vsak oklepnik. A si vi lahko zamislite danes, da pride do vdora v sistem daljinskega upravljanja z električno energijo. In da smo ves teden brez električne energije. V gospodinstvih, v gospodarstvu. Kakšna škoda bi se zgodila? Kakšen stres bi to bil za vse naše državljane? Zaradi tega pravim, mi moramo vlagati v nacionalno varnost zaradi nas. Ne zaradi drugih. Tako da jaz upam, da bomo pot, ki sem jo zastavil kot minister za obrambo, zastavili v tej smeri, da bo Slovenska vojska dejansko tista vojska, ki bo lahko zagotavljala obrambo domovine in ki bo lahko odgovarjala na vse sodobne varnostne izzive. Jaz sem vam danes zelo hvaležen, da ste tukaj v Hrastniku, ker vi ste tisti pionirji, ki ste ustvarjali to slovensko vojsko. In moram reči, da se mi zdijo zelo deplasirane razprave o tem, katera teritorijalna obramba je naslednica slovenske vojske. Jaz mislim, da so te razprave povsem nepotrebne in da so predvsem politično, ideološko spodbujene. Mislim pa, da ne prinašajo nič dobrega in zato vam svetujem in vam želim, saj zvezi veteranov vojne za Slovenijo, bodite pokončni, bodite ponosni in želim vam vse dobro in dobro delo tudi naprej. Hvala lepa.